predstavniki medijev, lepo pozdravljeni in dobrodošli na današnji tematski konferenci, kjer bomo izvedeli, kje so problemi lekarniške dejavnosti in kaj bi bilo treba storiti, da se razmere izboljšajo. Med nami pozdravljam predstavnike organizatorja današnjega srečanja in sicer direktorica gorenjskih lekarn Romana Rakovec, predsednica sekcije javnih lekarniških zavodov pri lekarniški zbornici Slovenije gospodarja Pločnik. In predsednika lekarniške zbornice Slovenije, Milena Gorniva. Najprej bi predala besedo kar direktorici gorenjskih lekarn, gospe Romani Rakova. V svojem uvodnem delu bi želela predstaviti in osvetliti na dejstvo, da se je lekarniška dejavnost ujela nekje med birokracijo in med sproto. Lekarniško dejavnost podrobno ureja zakon o lekarniški dejavnosti. In njen osnovni namen po tem zakonu seveda je kakovostna in učinkovita preskrba z zdravili in z drugimi izdelki, ki so namenjeni ohranjanju in varovanju zdravja. Ta isti zakon določa, da samo izdajo zdravil mora vedno spremljati tudi strokovno svetovanje, ki je namenjeno pravilni, varni in racionalni uporabi. Zdaj, glede same preskrbe, zakon določa, da morajo lekarne vsakemu pacijentu ali drugemu izvajalcu lekarniške dejavnosti, zdravstvene dejavnosti, kjerkoli v Sloveniji zagotoviti vsako zdravilo, ki je registrirano na slovenskem trgu, torej prisotno na slovenskem trgu in ima ustrezna dovoljenja za promet v roku 24 ur. Natančno pot, po kateri pride zdravilo do lekarne, pa ureja zakon o zdravilih s svojimi pravilniki. Za to pot sta pomembni predvsem dve področji, to je področje same distribucije zdravila in pa področje oblikovanja cene zdravil. Poudariti moramo, da pravilnik, ki ureja oblikovanje cene zdravil, obstaja in cene zdravil so regulirane na veleprodajnem nivoju. Pravilnik, ki bi natančno urejal distribucijo zdravil, pa še vedno čakamo, čeprav je omenjeni zakon zakonodajalcu naložil, da ga mora sprejeti v roku 3 mesecev od uveljavitve tega zakona, kar konkretno pomeni že pred 4 leti. Na to pot pa se za del lekarniške dejavnosti, torej tisti del, ki smo del javnega sektorja, to smo lekarne javnih lekarn, zavodov in bolnišnične lekarne, urine še birokratski zakon, ki ureja področje javnega naročanja. Ta zakon predvideva tudi nabavo zdravil in vsega ostalega trgovskega blaga za nadaljno prodajo po postopkih, ki so v tem zakonu predpisani. Poudariti je treba, da nobeden od teh postopkov povsem ne ustreza pripravi postopka za nabavo zdravil in ostalega blaga. Problemi, ki jih je tukaj treba izpostaviti, so vsaj trije. Prvi problem je brez dvoma ta, da je praktično nemogoče verodostojno in kakovostno definirati predmet javnega naročila. Kajti nihče ne pozna niti ne vrste in niti ne količine zdravil, ki jih bomo slovenske lekarne potrebovali v naslednjih 3 ali 4 letih. Poleg tega zakon praviloma ne dovoli navajanje komercialnih oziroma zaščitenih imen v samih postopkih, kar pod vprašanje potem postavlja celovito preskrbo oziroma preskrbo z vsemi zdravili, ki so na trgu. Poudariti je treba tudi to, da so vsi ti postopki po tem zakonu zelo dolgotrajni. Vse to postavlja pod vprašanje tudi pravočasno preskrbe zdravil. Zelo pomemben problem pri oblikovanju zahtev za dobavitelje zdravil pa predstavlja tudi manjkajoči pravilnik, ki sem ga prej omenila. No, dodatne izzive pa nam je prinesla tudi revizijska odločba računskega sodišča,
Računsko sodišče je namreč v letu 2016 izvajalo prečno revizijo nad nabavo zdravil v slovenskih lekarnah in pogoji, ki so jih v teh revizijskih odločbah postavili, eden izmed pogojev je ta, da lekarne za nabavo zdravil izberemo samo enega najugodnejšega ponudnika. Tveganja, ki z tega ven izhajajo, so pa zelo pomembna. Namreč v primeru, da večina slovenskih lekarn izbere enega dobavitelja, bo prišlo do zelo velikih sprememb na veletrgovskem trgu zdravil. Lekarne smo od tega trga 100% odvisne in posledice bomo občutili pač v lekarni in na področju preskrbe. Zgodi se namreč lahko, da ob propadu konkurence pride do dviga cen zdravil. Še večja nevarnost pa je ta, da lahko s trga zginejo določena zdravila, ki nimajo pozitivne finančne kalkulacije. Poudariti je tudi treba, da je slovenski trg zdravili eden izmed najmanjših trgov zdravil v Evropski uniji in da je takšnih zdravil, ki ne prinašajo ekonomskih ugodnosti za dobavitelje, pri nas kar veliko. Skratka, področje javnega naročanja za zdravila in za ostalo blago za nadaljnjo prodajo je zelo kompleksno področje. In ugotavljamo, da je praktično nemogoče izpolnjevati hkrati strokovno vejo zakonodaje in hkrati to birokratsko vejo zakonodaje. In bolj, ko se nagibamo k zadovoljevanju birokratskega dela zakonodaje, bolj postavljamo v spredje tveganje za nepopolno preskrbo zdravili. In vsi, ki trenutno lekarniško dejavnost vodimo, smo mnenja, da mora v takih primerih stroka prevladati in tudi naše odločitve so do zdaj potekale v tej smeri. Vsi pa vsi zelo želimo in hočemo delati zakonito, tako po eni kot po drugi strani, vendar pa menimo, da rešitev v tej smeri ni v naših rokah, ampak da v tem potrebujemo pomoč in konstruktiven dialog s državo. Gospa Rakovec, najlepša hvala za izčrpno predstavitev, ki je vključevala tudi razum, zakaj javne lekarne težko same izvedejo javna naročila. Besedo zdaj predajam gospe Dari Potočnik. Hvala lepa, lep pozdrav vsem skupaj. Jaz bom poskušala razložiti, kaj vse smo do zdaj že naredili in nekako v sklop tega, kaj se dogaja v lekarnah, majčkeno usmeriti vašo pozornost tudi na pomurske lekarne in njihovega dolgoletnega, uspešnega in zaupanja vrednega direktorja, magistra Ivana Zajca. Ob vsem, kar se je pojavljalo, se dejansko sprašujemo, ali je zamenjava direktorja prava pot za rešitev težav, o katerih je kolegica Romana ravno kar govorila. Namreč vsi javni lekarniški zavodi smo v preteklih letih poskušali izvesti postopek javnega razpisa za zdravila. Vendar smo mnogi ta postopek predčasno zaključili, ker smo imeli pritožbe, revizije, nekateri pa so postopek izpeljali do konca, pa so vseeno dobili negativno mnenje računskega sodišča. In te zadeve, ki so se nam zgodile, bi jaz strnila v dve točki. In sicer pod prvo, potrebno je povedati, da smo za pripravo teh razpisov seveda najemali pravne strokovnjake z področja javnega naročanja, zato smo porabili kar neka finančna sredstva, vseeno pa ta trenutek nimamo razpisa, ki bi bil vredo, ki bi zadostil pogojem. Odgovornost pa kljub vsemu ostaja na nas, torej na javnih zavodih in na direktorjih kot odgovornih osebah. In druga pomembna zadeva, ne glede na to, ali smo zdravila nabavljali brez razpisa ali po razpisu, vsi smo zdravila nabavljali po enakih nabavnih cenah. In to zaradi tega, ker v državi velja omenjen pravilnik o oblikovanju cen.
Zato se dejansko poraja vprašanje, ali bi kdo drug na mesto direktorja javnega zavoda Pomurske lekarne uspešno pripeljal zadevo do konca. Mi smo prepričani, da ne. In ravno zato smo se vsi javni lekarniški zavodi, vseh 24, povezali in oddali pooblastilo za izvedbo skupnega javnega razpisa Lekarniški zbornici Slovenije. In danes lahko povemo, da ta aktivnost teče. Da pa zadeva ni enostavna, ilustrira tudi podatek o razpisu, ki ga za bolnišnice izvaja Ministrstvo za zdravje skupaj z Ministrstvom za javno upravo. Namreč razpis za zdravila za potrebe bolnišnic delajo že kar 3 leta, pa še zmeraj ni zaključen. In vseeno bolnišnice imajo pri tem še zmeraj lažjo pozicijo. Oni imajo lahko na zalogi samo eno zdravilo z eno zdravilno učinkovino. Javne lekarne moramo pa imeti na zalogi vsa zdravila, ki jih zdravniki predpisujejo in to je lahko za eno zdravilno učinkovino tudi do 10 zdravil. In tudi to je zaradi tega, ker imamo pač takšne predpise. Kot je povedala že kolegica Romana, direktori javnih zavodov se seveda zelo dobro zavedamo, da smo odgovorni za zakonitost našega delovanja. In zato si želimo in pričakujemo, da bi na strani ministrstva našli sogovornike in to, da bi skupaj iskali rešitev v smeri, da bodo naši pacienti še naprej vsaj tako dobro oskrbljeni, kot so danes. Slovenski trg, kot veste, je majhen trg in že tako imamo težave z preskrbo z zdravili, takšne birokratske prepreke pa to težavo lahko še povečajo. In kje mi vidimo rešitve? Vsekakor mora ministrstvo urediti te podzakonske akte, se pravi vključno s pravilnikom, ki ureja področje veleprodaje zdravil, da bomo lahko mi v razpisih definirali pogoje za dobavitelje. Potem je potrebno upoštevati dejstvo, da smo lekarne samo posredniki. Se pravi, zdravilo, ki ga kupimo od veledrogerije, ga po enaki ceni prefakturiramo zdravstvenim zavarovalnicam. Vmes pa je ločeno zaračunana cena lekarniške storitve, ki je od cene zdravila popolnoma neodvisna. Lekarniška storitev ima fiksno ceno, ne glede na nabavno vrednost zdravila. Zato se logično poraja ideja, da bi verjetno moral delati razpis za zdravila končni plačnik, to so zdravstvene zavarovalnice. Ker je izdvajanje lekarniške dejavnosti, se pravi naša storitev, zdravstvena storitev, smo v tem smislu ministrstvo predlagali tudi spremembo zakona o zdravstvenem varstvu in zdravstvenem zavarovanju, vendar tudi na tem področju še nimamo odgovora. In pa je ena ekstremno pomembna zadeva, potrebujemo navodilo ministrstva za javno upravo, kako je z uporabo komercialnih oziroma zaščitenih imen. Zakon o javnem naročanju namreč tega nekako ne dovoljuje. In tu ne gre samo za področje nabave zdravil, ampak tudi za trgovsko blago. V lekarnah imamo namreč kar en velik del tega blaga široke potrošnje, medicinske pripomočki, kozmetika, prehranska dopolnila. In smisel javnega naročila je zagotoviti najugodnejšo ceno. Na tem segmentu poslovanja pa zagotovo ni smisel najugodnejša cena, ampak moramo mi zagotoviti najširšo možno ponudbo za te, ki določene izdelke iščejo v lekarnah. Ob tem bi želela poudariti tudi to, da je opravljanje te tako imenovane tržne dejavnosti za lekarne nujno. S tem virom namreč mi vzdržujemo tudi javno službo, tudi izdajanje zdravil na recept, s temi prihodki med drugim pokrijamo 45% vseh zaposlenih v lekarniški dejavnosti. Želimo si torej, da bi z oblikovalci zdravstvene politike področje lekarniške dejavnosti uredili celovito, vključno s financiranjem. Zaradi podfinanciranosti se lekarne srečujemo z hudim pomankanjem kadra, ne samo strokovnega kadra, ampak tudi tistega kadra, ki nudi podporo poslovanju lekarnam. Tako da ta trenutek lahko rečemo, da država aktualne problematike lekarništva ne rešuje po pravih poteh. Poti seveda obstajajo, rešitev je vedno konstruktivni dialog, rešitev ni zamenjava direktorja, potrebujemo sogovornike z obeh ministrstev,
iz naše strani kot izvajalcev, da predstavimo, kaj so naši problemi in da skupaj poiščemo rešitve. In če bi nekako povzela, mi si želimo, mi moramo delovati v korist pacijentov, zato smo tukaj krati, pa vsi skupaj želimo delati zakonito. Zato želimo in zahtevamo od zakonodajalca, da vzpostavi tak pravni sistem z vsemi zakoni in z vsemi podzakonskimi akti, da bomo lahko znotraj delujočega pravnega sistema zadostili potrebam in pričakovanjem pacijentov, da bomo lahko zadostili zahtevam naše stroke in da bomo lahko zadostili in potrebi in naši zahtevi potem, da delamo zakonito. To vključuje seveda neke pravne, neke tehnične, neke birokratske posege. Upamo, da se bo to zgodilo, ker v nasprotnem primeru se lahko v kateremkoli od preostalih 23 javnih lekarniških zavodov ponovi zgodba direktorja pomorskih lekarn. Hvala, gospod Darja Klepočnik, za jasen predlog rešitev. Novinarsko konferenco bi zaključila z informacijo, da je vseh 24 javnih zavodov pooblastilo za izvedbo skupnega javnega naročila za zdravila predalo lekarniški zbornik v Slovenijo. Ob tem, za kratek komentar prosim še gospoda Milana Goluba, predsednika lekarniške zbornice Slovenije. V imenu lekarniške zbornice Slovenije lahko povem, da nam je vseh 24 javnih lekarniških zavodov oddalo pooblastilo za izvedbo skupnega javnega naročila za zdravila. To naročilo izvajamo že zadnje leto dni. Ker se zavedamo, da oskrba zdravili ne sme biti v nobenem primeru motena, smo v okviru zbornice ustanovili skupino za izvedbo skupnega javnega naročila in najeli odvetniško pisarno, ki vodi vse pravne postopke. Ker sam zakon o javnih naročilih posebej ne predpisuje specifičnih postopkov za izvedbo javnih naročil za blago za nadaljno prodajo, pričakujemo določene težave. Večino teh težav sta kolegici že omenili in zaradi tega ravno te pravne stvari. Zaradi tega tudi pričakujemo podporo in pomoč našega resornega ministrstva, to se pravi ministrstva za zdravje, ministrstva za javno pravo, računske sodišča in vseh ostalih pripravljenih. Najlepša hvala vsem trem za informacije in podrobno predstavitev poteka dela javnih lekarn in težave, s katerimi se soočajo. Zdaj pa mogoče, če imamo še kdo kakšno vprašanje, da vsi trije sogovorniki zanimuljo. Mogoče samo to, če malo podrobne poveste, to pravite izvajati naročilo zadnje leto dni. Kaj to pomeni? Leto, lani ali kaj, v kakšni fazi ste? Ja, izvajamo tole naročilo od aprila, maja lani. Prvo smo morali preveriti vse pravne postulate, ki so potrebni za izvedbo tega naročila. Potem smo seveda ustanovili, kot sem rekel, ustanovili posebno skupino kolegov strokovnjakov, ki se obadajo s temi stvarmi v javnih zavodih, ki so že poskušali to delati. Potem smo imeli razpis, ker je zbornica mogla postati oseba javnega prava, da tudi zbornica sodeluje na tem področju. Smo imeli razpis za pravno hišo, ki bo nam to vodila in po izbiri te pravne hiše sedaj določimo tehnične specifikacije, seveda pod vodstvom teh pravnikov. V tej fazi smo. Tukaj moram dodati, da vse te stvari redno obveščamo tudi računsko sodišče, o vseh teh korakih dobivajo oni informacije, kar počnemo. Kjer je pravna hiša, kaj je to? Bono za delo. Kakšen je odziv tega računskega sodišča na vse te vaše postopke? Zaenkrat nismo dobili nobene informacije, da kaj v samih postopkih ne bi bilo vredno. Kot so kolegice že opozorile prej, ministrstvo za javno upravo dela na javno naročilo za zdravila za bolnišnice, ker je stvar ni toliko zapletena kot pri nas, pa to trajalo 3 leta. Ne? Mi zdaj smo prišli do tega, da smo v eni fazi, mislim, da je delamo to vredno. Zaenkrat nimamo nobene informacije, da ni stvar ne poteka v skladu za pričakovanje. Moramo reči, da smo jim tudi podali vse poročila in dajemo. Kaj verjete drugače, kot so recimo prej lekarne in zaradi česar je pač računsko sodišče? Kaj je vsi nepravilnosti ugotavljamo? Ne delamo nič drugače. Delamo to pač po teh pravnih postopkih. Se pravi, po fazi, ki bomo obveščali to računsko sodišče, bomo videli, kadar mogoče ne bo kaj pravno, bo ono popravilo. Zaenkrat še nas ni popravilo nič.
Deloma pa so vse, tako sem rekel, iz ta skupina za javno naročila je sestavljena iz strokovnjakov, ki so te stvari že delali. Ne? In zdaj, pogledajte, mi imamo 24 zavodov, ko so kolegice že povedali, večina jih je že to delala. In vse pa so se izkazalo potem od ene inštance, da neka stvar ni bila v skladu z zakonom ali pa ni bilo v redu in te stvari poskušamo popraviti. Jaz verjamem, da nam bo uspelo. Ampak tukaj bi posebej dodal to, ne? Da res moramo gledati na to, da bojo zdravila dostopna vsem pacientom v celi Sloveniji. Ker zdaj vemo, da delamo za celo Slovenijo in pokritost celi Slovenije. Ne? Vsak javni zavod je delal za sebe, kolegice se ravno tako skrbele, tukaj imamo pa še pač to večje stvari in kadarkoli bo kaj zaškripalo, zato se nam povedal, lepo rabimo navodila od ministrstva za zdravje, javno pravo, računske sodišče, mi jih sprašujemo in sva oni nam določene stvari odgovarjajo. Pa vrednost, recimo, tatska nejavnega naročila? To je že kolegica prej povedala. Ne, ni povedala, ni nobene rekel nobene vrednosti, ravno zaradi tega, ker mi v osnovi ne moramo dati nobene vrednosti, ker ne vemo, kaj bojo zdravniki jutri pisali. Mi ne moramo niti kvalitativno, niti kvantitativno. Ne? To je največji problem, kolegice se posebej opozorile na to. Kako pa pa zdaj lahko napišeš? Kako lahko postop napišeš, ti da ne rečeš niti koliko česa rabiš? Ne moramo tega povedati. Ne? Se pravi, bomo videli, kako bo, ko bomo prišli tako daleč, ko bo razpis zunaj, takrat bo moglo tudi ministrstvo za javno pravo povedati, ne? Pri bolnicah ni problema, ne si šteješ porabo bolnic, pa je to to, pa imaš samo eno zdravilo, tako ti kolegica Darja rekla, ne? Eno substanco, pa imaš samo eno zdravilo, pa nas možeš vseh desetih, deset na trgu, ne? In še to moram gledati, da pa nas cena definitivno je dana, ne? Ko se pravi, zavarovalnica plačuje po določeni ceni. Ne? Mare čisto zdravila. Zdravila so zelo širok pojem. Ne? Vemo, da so zdravila, ki so na recept, zdravila, ki so na doplačilo in seveda zdravila, ki so prosti prodaje. Deja se ta javna naročila na naša vse te tri segmenta, ne glede na njihovo predpisovanje. Zakon zahteva javni razpis za kompletni segment, za kompletno ponudbo v lekarnah. Potem drugo, tržna dejavnost, ki jo izvajate tudi v lekarnah. Tudi za tržno dejavnost morate razpis, to se pravi, če boste vi prodajali, kaj vem, blazine za kubitus, take zadeve preko tržnih oziroma preko javnega razpisa. Tu pa vidimo še večjo težavo, kot jo pripravim. Tam je seveda težava definirati, pa je ne definirati obseg. Tu pa je v bistvu težava še večja, ker tu pa možete širiti ponudbo, no se tudi pri zdravili. Ne vem, zdravila odidejo z trga, pridejo nova zdravila, ti jih nimaš v razpisu. Na segmentu zdravil se kaže, da zakon dejansko nima postopka, ki bi to področje pokril. Mi lahko pridemo do priznanja usposobljenosti dobaviteljem, potem pa se nam je v preteklosti pri večini javnih zavodov zadeva ustavila. Ker v Sloveniji, bom rekel, po eni strani poznamo dobavitelje, ki so znani, ki so številčno točno in pokazen tok in tok. Vemo, kaj vsak ta dobavitelj zagotavlja. Cena, bom rekel, javnega razpisa, če ste šli skupno 24 lekarne, sigurno za vas lažje se pogaja 24 lekarn v paketu, kot vsaka lekarna posebej. Ja, samo tu mogoče ponovno treba povedati eno stvar, cene, po katerih mi kupujemo, so na državnem nivoju določene. Mi imamo pravilnik o oblikovanju cen zdravil na debelo. Tako da to je fiksna cena, se to sem prej tudi omenila, da ne glede na to, ali je lekarna imela razpis ali ne, vsi smo nabavljali po istih cenah. Zato se tu tudi pojavlja eno vprašanje smiselnosti. Mi se potem lahko pogovarjamo o drugih pogojih, o pogojih dostave, o, ne vem, frekvenci dostave, pa potem se pa itak že pogajamo. To so pravzaprav predmeti naših pogodb z dobavitelji. To se pravi, če prav razumem, gre za zadevo, da smo bolj papeški od papeža. Rekla je kolegica, precej birokratska zadeva, ki ogromno denarja se je za to že porabilo, ampak ker smo javni zavodi, moramo delati razpis. Samo to je logika, ki stoji za zakonom.
Računsko sodišče pojasnilo, ker namen namreč javnega razpisa, da se zniža cena. Računsko sodišče pojasnilo, zakaj ocenjuje, da, da je javni razpis ustrezan, ker se pač cena več očitno ne bo spremenila z javnim razpisom. Mislim, sodelovati ne bo mogel nekaj tuj dobavitelj, ker bi treba prepakirati, da to v Intek imajo svoje dogovore, naj med sabo Intek ne si ne bi konkurirali, ampak zakaj so napisali, kje bi bil razlog, zakaj je počel to? Vsi razlogi grejo samo v to smer, da smo po zakonu zavezanci, zato ker smo v občinski lasti. Torej smo v občinski javni zavodi. Tukaj, če lahko nekaj dodam, jaz, mi smo vprašali tudi na Evropsko skupnost te stvari in od njih smo dobili odgovor, da je potrebno delati javno naročilo samo zaradi tega, ker so ustanovitelji javnih zavodov osebe javnega prava. To se pravi, zaradi tega dela, mi smo to že opozarjamo, vse skozi opozarjamo, ne, da je treba zagotoviti preskrbo zdravili na teritoriju cele Slovenije vsaki dan, vsaki uri. Ne, ne samo zaradi tega, ker je tole predpisano v zakonu o lekarniški dejavnosti ali zakon o zdravili, ampak je tudi to pomalo do pacijenta, ne moramo se zdaj mi privoliti, da bomo brez zdravil ostali. Ne. In zato še enkrat ponovno tu pričakujem sodelovanje ministrstva in pa seveda tudi računske sodišče na koncu, da ne bomo prišli do take situacije, da niti en pacijent ne bi ostal brez nekega določenega zdravila. Ne. Da bi se uporabljala samo zamenljiva zdravila, to pa ni opcija sploh. Rokovna zakonodaja tega ne zadovoljuje, kako področje za menjavo pravil v lekarnah je posebej regulirano s pravilnikom o razvrščanju, predpisovanju in izdajanju zdravil, tam pa deloma tudi v pravilih osnovnega zdravstvenega zavarovanja, ki se izdaja ZZZS, tako da tam so natančno opredeljene te opcije, kdaj se zamenja, kdaj ne. Praviloma menjave niso določene, niso dovoljene, to je za sklad s pravilnikom, pravila OZZ pa govorijo, da so pa možne samo takrat, če je neko zdravilo v sistemu med sebojno zamenljivih zdravil. Takrat pa, če gre za zdravilo, za izdajo zdravil z nižjo ceno od zdravila, pa še v tem primeru ni zamenjava 100% obvezujoča, ampak se jo naredi lahko edino soglasje pacienta. Pacijent ima vedno pravico se odločati, da pač bo del predpisano pravilo in da bo plačan. Že s katerim javnim razpisom doslej, zdaj, ko ste so cene že vnaprej določene, od kakega ponudnika dobi nižjo ceno, kot je bila določena? Ne. Same lekarne ne. Jaz moram tukaj povedati, da sam zakon o zdravilih predpisuje, kakšne vrste cene imamo. Ne? Vemo, da imamo ceno, ki jo določi ob registraciji javna agencija za zdravilne medicinske pripomočke, potem imamo izredno višjo dovoljeno ceno, ki je ravno tako določi JZMP. Imamo tretjo ceno, to se pravi dogovorno ceno, ki jo pa izpogaja Zavod za zdravstveno zavarovanje Slovenije, ki že v bistvu v tem delu dela javno naročilo. In logično je, da bi javno naročilo delal naročnik, ne med plačnik. To se pravi, oni že v enem kontekstu dela javno naročilo, s tem, ko se pogajajo za cene, te da imamo dogovorne cene, v lekarni pa praktično to je nemogoče. Bomo videli, kaj je treba prikazalo to. Da, kot se ljudi, da bo prvi razpis, kako dalje, da se objavljamo? Zelo težko reči, ker delamo tole, se pravi, čas ni samo v nas odvisno, ker sprašujemo določene inštitucije, ker ravno zaradi tega, ker se bojimo, da ne bi bilo pomankanje na trgo, čakamo odgovore odgovornih določenih institucij in potem pa što traje. Postopek teče, težko je bilo kakšen datum, ne mogoče. Med tem pa same lekarne pač štirate naprej z javnim naročanjem. Javno naročilo za zdravila smo dali pooblastilo bolnici, zdaj same lekarne bolnici ne delamo. Mi pač imamo sklenjene pogodbe z dobavitelji in nabavljamo zdravila, da pač preskrba teče normalno. Ja. Praviloma imamo po več dobaviteljev tudi zato, da lahko pacijentom zagotovimo vsa zdravila, ker nimajo vsi vsega, tudi to je ena pomembna zadeva.